Svetovalnica. Lekarna Ljubljana, zvesta vašemu zdravju. Spoštovani poslušalci, dobro jutro oziroma že dober dan. Danes je pred nami zdravstvena svetovalnica in zelo aktualna. O aktualnih okužbah bomo spregovorili. V našem studiu pa lepo pozdravljam družinsko zdravnico iz Zdravstvenega doma Ljubljana, Jarmilo Trček Breznikar. Pozdravljeni. Ja, dobro jutro. Ja, bova šla kar čisto konkretno v vašo ambulanto. Katere okužbe zdaj v zadnjih tednih prevladujejo po oceni iz ambulante in tudi po statistiki oziroma po poročilih Nacionalnega inštituta za javno zdravje? Ja, opažamo viruse navadnega prehlada, ne? V porastu je tudi COVID, nekako se ocenjuje, da ne bi bilo 20% okužb trenutno COVID-a. Seveda so pa tudi vsa ostala obolenja na pohodu, kot so, sinuzitisi, faringitisi, laringitisi, bronhitisi, pljučnice. Tako da okužbe so v nekem že začetnem polnem zamahu. Tako je z gripo, je že na pohodu ali se tudi približujemo tistemu obdobju, ki je značilno za gripo januar, februar? Gripa je na pohodu, iz UKC Ljubljana poročajo že o prvih primerih tipa A, tipa B. Je pa res, da še ni v polnem zamahu. Se pa ta marš virusov počasi približuje nekemu vrhuncu, ki ga verjetno pričakujemo tam med prazniki, ker se bodo ljudje družili v zaprtih prostorih, objemali si, voščili, in potem januar bo pa izjemno naporen za celoten zdravstveni sistem, pa tudi za ljudi. Ja, pravzaprav bi lahko rekli podobno kot prejšnje leta, le da imamo sedaj še opravka s covidom. Rekli ste tudi nekako 20%. Število okužb se je verjetno v zadnjih tednih, ko smo več v zaprtih prostorih, povečalo, ne? To je nedvomno. Zdaj, COVID je okužba, ki bo očitno postal sezonski spremljevalec, človeške vrste. Moramo vedeti, da načeloma sicer ta trenutna oblika tega virusa je v osnovi bolj pohlevna, kot so bile prejšnje. Nekaj k temu prispeva tudi kolektivna imunost, ki jo že ljudje imamo. Ne smemo pa pozabiti, da še vedno poročajo iz infekcijske klinike v Ljubljani, da pa tisti ljudje, ki niso nikoli preboleli COVID-a in niso bili cepljeni, še vedno imajo najtežji potek oblike COVID-a v smislu pljučnice. Ti ljudje so lahko na mehanski podpori dihanja, tako da bi rekla, ne podcenjujmo COVID-a. Čeprav se več ne govori o tem tako, kot se je v času epidemije, torej je še vedno veliko tudi teh kritičnih primerov, ko gre za res, ne? Ja, vsakdo od nas ima nekoga, ki je ogrožen. Zdaj lahko so to majhni otroci, se pravi starši majhnih otrok, po drugi strani pa naši starši, ki so starostniki, ali pa poznamo nekoga sosedo, ki je starostnik, soseda, ki je starostnik, ne. Hočem reči, vsi v družbi poznamo nekoga, ki je lahko bolj ogrožen. Tle ne smemo pozabiti tudi na starejše bolnike od 65 let, že starost sama po sebi je velik dejavnik tveganja za težji potek katerekoli okužbe, in pa ne smemo pozabiti na kronične bolnike, večina ljudi po 50-55 letu sigurno ima neko kronično bolezen, tako da to so skupine ljudi, ki so bolj ogroženi in pri katerih je potrebno večja previdnost glede prenosa okužb, in pri vseh teh ljudeh se absolutno svetujejo tudi preventivna cepljenja, tista, ki jih imamo na voljo. Še to, kako pa je s potekom COVID-a, z novimi različicami, opažate kakšne spremembe v simptomih oziroma resnosti poteka bolezni? Zdaj, klinično, ko nekdo pride v ambulanto, recimo, če govorim za nekega odraslega, zdravega človeka, je to kot virusno obolenje. Mi klinično, empirično ne moramo vedeti zdaj, ali je to COVID, ali je to, rinovirus ali pa kjer drug virus. Se je nekako, ta klinična slika se je zlila med ostale klinične slike.
Neko testiranje ali pa neka identifikacija virusa gre res samo v primeru, če ima nekdo težji potek bolezni, ali pa v primeru, da je pač hospitaliziran pred vstopom v bolnico, takrat pa je pomembno, da se identificira, za katero vrsto virusa gre zdaj, ali nekdo slab zaradi COVID-a, ali mogoče zaradi gripe, mogoče zaradi, respiratornega sincicijskega virusa, takrat pa je to pomembno. Torej, čisto konkretno za posameznika doma, ko zboli in se sprašuje, ali je zdaj to COVID ali je kaj drugega, na začetku niti ni tako pomembno, čeprav razumem, če pa se zadeve poslabšujejo, pa je dobro vedeti. Tako je. Če je to kot navadna virusna okužba, se moramo držati priporočil, ki veljajo za vse virusne okužbe. To je ta mantra, ki smo jo ponavljali med epidemijo, pa je še vedno prevečkrat pozabljena. Se pravi, izolirati se doma, zračiti prostore, umivati in razkuževati roke, kašljati v rokav, ne v prostor, ne pršiti kapljic v prostor. In se pravim, preboleti v domačem okolju, nositi maske, da ne pozabimo. To še vedno velja. Zlasti, če se recimo gibamo v zaprtih prostorih, ali so to trgovski centri, ali zdravstvene ustanove, ali pa tudi doma, če so okrog nas svojci, ki niso bolani ali so pa ogroženi. Vsa ta pravila še vedno veljajo, pa da mogoče se bom zdajle pohecala, pa bo komu tudi ne bo tako zelo smešno, ampak vse do naslednje epidemije. Vsako zimo. Ja, saj smo rekli, se bomo kaj naučili iz tega obdobja ali ne? Kakšne so vaše izkušnje iz ambulante? Zdaj, če sem čisto iskrena, tako kot sva se pogovarjala že pred oddajo, bi mogoče še enkrat poudarila, da smo kar preveč pozabili na vse te 3 osnovne stvari, ki so pa tako izjemno pomembne. Še vedno mi moramo vedeti, recimo naše čakalnice v zdravstvenih domovih na žalost nimajo vse, ali pa večina njih nima ločen kužni in nekužni del. V čakalnici se mešajo tako tisti ljudje, ki imajo neke akutne respiratorne okužbe, zraven njega pa sedi nekdo, ki je starejši človek, bolj ogrožen, ima kronične bolezni, mogoče je na imunskih zdravilih, mogoče je to rakov bolnik. In res moramo imeti to kolektivno odgovornost, da imamo masko, ne kašljamo v čakalnico, se distanciramo mogoče od sosednjega stola, kjer sedi nekdo, ki je starejši, pustimo en stol vmes, umivamo roke, razkužujemo roke, ko pridemo v zdravstveni sistem, pa ne nazadnje tudi v naših ambulantah, ko prideš na pregled zdravstvenemu osebju, tudi če mi zbolimo v času okužb, ljudje ne bodo imeli, v bolnicah zdravnike, ki bi skrbeli za njih, ali pa sestre, ali pa zdravstveno osebje, in prav tako ne v zdravstvenih domovih. Tega se kar premalo zavedamo. Vsi, ki vstopajo v zdravstveni sistem, ko so oni bolani, pričakujejo, da bo za njih 100% poskrbljeno. Jaz se pa večkrat vprašam, kaj pa vi naredite za to, da ne bi prišlo do tega, da bi tudi ostali zboleli. Mogoče smo majčkeno preveč egoistični. Tle bi malo potrkala na vest nas vseh in pustila sporočilo, da dajmo mi nekaj narediti za skupnost, nekaj več, ne samo računati na to, kaj bo skupnost naredila za nas. Zelo pomembno se mi zdi, da tega ne smemo prenehati ponavljati, se pravi, da se zapiše nekako v zavest, da smo vsi odgovorni za to, ne da bo samo drug poskrbel, da bo meni v redu. Tako. 01512 10 00 je naša telefonska številka, spoštovani poslušalci, lahko pokličete in vprašate. Z nami je danes družinska zdravnica iz Zdravstvenega doma Ljubljana, Jarmila Trček Breznikar. O aktualnih okužbah govorimo in seveda tudi o preventivi. Torej, te 3 temelje ste že poudarili, morda še greva k temu, kar je bilo seveda tudi v času COVID-a zelo pomembno vprašanje, pa je še vedno, kako je s cepljenjem. Zdaj imamo tu, veliko različic, potem imamo gripo, tu so še pnevmokokne okužbe. Kakšne so kombinacije, kdaj je primeren čas za cepljenje? Vemo, da je cepljenje učinkovita zaščita tako kot proti pljučnici, kot proti gripi, proti COVID-19, kot proti pnevmokoknim okužbam. Zdravstveni dom Ljubljana je zelo lepo na svoji spletni strani objavil priporočila, cepljenje se priporoča starejšim od 65 let, kroničnim bolnikom.
Prijavite se lahko ali v ambulantah osebnega zdravnika ali pri diplomirani medicinski sestri. Še vedno pa velja, da smo dostopni, lahko pišete preko portala Zdravstvenega doma Ljubljana. Trenutno je majčken težav, zaradi tega, ker se vzpostavlja nov informacijski sistem, pa je mogoče po tej poti težje priti. Še vedno je telefon, lahko pišete pisno ali po navadni pošti, starejši ljudje lahko pišejo po navadni pošti, lahko starejši ljudje tudi prinesejo sporočilo in ga pustijo ali pri recepciji, lahko ga pustijo v posebnem nabiralniku za njih. Vsak dan je pošta pogledana, triažirana, pokličemo ljudi nazaj, lahko pridejo na vrata ambulante z masko, če so bolani, potrkajo, povejo, kaj bi radi in jih bomo uvrstili na seznam za cepljenje. Cepijo se lahko tudi na enotah NIJZ, v cepilnem centru, recimo Zdravstvenega doma Ljubljana na Metelkovi ulici 9, govorim konkretno, ne za Zdravstveni dom Ljubljana. Lahko pa tudi v posameznih enotah Zdravstvenega doma, tudi v Šentvidu imamo cepilne dneve. Treba je pa poudariti, da se je na vsa ta cepljenja potrebno naročati, ne zaradi tega, da se planira, pa tudi iz tega drugega razloga, kot smo prej poudarili, da se ne meša kužnih in ljudi in tistih, ki prihajajo na cepljenje, ki ne bi bili v osnovi zdravi. Kljub temu, da so okužbe v razmahu, je zdaj še vedno tudi čas primeren za cepljenje. Absolutno, še vedno je čas in nikoli ni prepozno. Tako, zdaj pa gremo k telefonu. Najprej je z nami gospa Marta. Lepo zdrav, Trbovlje, dobro jutro. Ja, dobro jutro želim. Najprej se zahvala za te lepe vdaje. Ja, hvala lepa. Izvolite, imate kakšno vprašanje? Ja, mi dva z možem sva starejša in sva bila 3-krat cepljena prejšnjih rund. Ne? Zdaj pa ne vem, a se zdaj naprej še cepijo, ali se lahko še cepimo, ali kako. Ja, to mislite cepljenje proti covidu? Ja. Dobro. In gripi, ne? In gripi, dobro. Hvala lepa za vprašanje, gospa Marta. Torej, cepljenje naprej pa še nekaj bi prosila. Izvolite. Če lahko, če dovolite. Pri 3 dneh sem pokopala sina, pa se vsem zdravstvenim delavcem in vsem, ki so tako dobri bili, so donašali cvetje in to. Se vsem iz srca globoko zahvaljujem. Ja, želim vam še naprej veliko takih oddaj. Hvala lepa, gospa Marta, iskreno sožalje. Zdaj mogoče gremo kar k vprašanju, ki ga je zastavila, torej glede cepljenja vnaprej. 3-krat cepljena, kaj zdaj? Še 4-tič? Gospa Marta, glede na to, da ste povedali, da ste starejša gospa in predvidevam, da imate verjetno tudi kakšna zdravila ali pa kakšne kronične bolezni, ki se upadajo pač z leti, je cepljenje sigurno še na mestu, tako kot rečeno cepljenje za gripo. Kar se tiče pa cepljenja za COVID, ga pa prav tako priporočamo tej skupini ljudi, ki sem jo ravnokar omenila, zlasti, če se pričakuje težji potek prebolevanja COVID-a. To je v primeru, da imate, ne vem, bolezni srca, ožilja, sladkorno bolezen, mogoče ste onkološki bolnik, starejša kot 65 let. Ali pa recimo tudi, če je vaš nekdo družinski član bolj ogrožen, takrat sigurno je smiselno cepljenje tudi ostalih družinskih članov, ravno zato, kar smo govorili prej, da ne ogrožamo sebe in drugih. Tako da ja, cepljenje za vas je priporočljivo in v obeh primerih, tako za gripo kot najverjetneje tudi za COVID. To so poživitveni odmerki, Tako. spodbudijo odpornost. Tako, in preprečijo težji potek. In hospitalizacijo, se pravi, da ni potrebno v bolnišnico v primeru okužbe. Gospod Marvin, dobro jutro v Novo Gorico. Dobro jutro, imam vprašanje za gospo. Potem vsem, kar se je zgodilo in kar danes vemo o covidu, točno vemo, da cepiva niso preprečila prenosa. Vemo, da je bilo virusno breme ravno tako, se pravi, vse te izgovori, kako bomo zaščitili druge in tako naprej, ne držijo. Druga stvar je ta, da se ugotavlja, da prihaja do poškodb srca, zlasti pri mladih ljudeh, to je miokarditis. Ve se, da je bilo cepivo narejeno po spornem postopku 2, kjer ostaja velika količina plazmidne DNA, za katero se bojijo, da bo povzročilo eksplozijo turborakov. Čudi me, da vaša sogovornica nič od tega ne omenja.
kajti to v strokovni literaturi se to o tem zdaj trenutno zelo dosti govori. Aha, pa poznate to strokovno literaturo, ste znanjeni z njo? Aha, dobro. Se sledimo. Čudi me pa, recimo, tle bi omenil Makuloha, bi omenil Gert van den Boscheja, bi omenil še tudi druga in čudi me, da strokovna javnost v Sloveniji o tem molči. Dobro, gospod Marin, hvala lepa za vprašanje. Torej, cepiva, potem te poškodbe pri mladih, srce, pa ne vem, omenil je tudi gospod povečano število rakavih bolnikov zaradi cepljenja. Ja, jaz bi se osredotočila predvsem na izkušnje svoje ambulante. Lahko povem, da v času covida in po njem in tudi ko smo v času covida delali v covid ambulantah, ne moramo pisati, te groze, ko vidiš, ko ljudje prebolevajo recimo covid pljučnico, ker niso cepljeni, poleg tega dobijo še bakterijsko pljučnico in ti ljudje, to niso bili, bi rekel, starejši pa ogroženi ljudje, to so bili lahko tudi mlajši ljudje, ki so dejansko se poslovili. Torej necepljeni, ne? Necepljeni, ja. Če imamo mi eno okužbo, pa tako kot smo prej rekli, pa smo načeloma zdravi, verjetno jo bomo preboleli. Velik problem so sočasne okužbe. Mi v času zime ne moramo vedeti, nihče nam ne bo garantiral, da mi ne moramo dobiti več sočasnih okužb. Pljuča, zdaj se bom malo pohecala, ampak samo pljuča Supermana zdržijo virusno, bakterijsko pljučnico, pa mogoče še neko tretjo okužbo, ali pa recimo, če so to pljuča nekoga, ki je astmatik. To so bile strašljive stvari, ko smo jih mi res videli ljudje, ki so hlastali za zrakom, ki so se mučili, tako da jaz govorim iz lastne izkušnje. Zdaj, teh podatkov, ki jih ima gospod, jaz s njimi nisem seznanjena, lahko pa rečem samo to, da cepiva rešujejo življenja, strah jih ogroža. Je pa svobodna odločitev posameznika, absolutno živimo v demokraciji, ali se bo odločil za eno ali drugo smer. Ja, izhajali ste iz situacije, v kateri zdravstvo je dolžno pomagati in to, kar poznamo, to priporočate, ne? Absolutno. Se pravim, mi imamo to zavest, vsi bi radi živeli v zdravi družbi, vsi, ko gremo v bolnico, pričakujemo, da nas bojo 100% pozdravili, vsi pričakujemo, da bo tudi, če je to čas recimo epidemije, gripe, nalezljivih bolezni, kužnih bolezni, da takrat bo tam zdravstveno osebje, ki bo 100% za nas, a ne? Mi moramo vedeti, da med okužbami se tudi zdravstveni kader je ravno tako zdesetkan, ravno tako dela z zadnjimi močmi, a ne? Ampak mi vedno egoistično pričakujemo, da bodo vsi poskrbeli za nas. Se še enkrat bi obrnilo vprašanje, kaj pa mi naredimo za druge? Tako, žal je tudi pri tistih, ki seveda imajo vso pravico dvomiti o tem, kako je cepljenje učinkovito. Absolutno. Veliko takih, ki dvomijo tudi v učinkovitost ostalih ukrepov, recimo nošnje mask in tako dalje, kjer pa se že srečujemo s tem, kar pravite. Torej, mislim samo na se, ne pa na druge, ne? Žal. Jaz sem dejansko v ambulanti, se pravim, videla ljudi, ki so se mogli posloviti, pa ne govorim, se pravim, še enkrat poudarjam, da so bili to samo starejši ogroženi, to so bili tudi relativno mladi ljudje in to so tragične zgodbe, to so zgodbe ljudi, ki živijo med nami in jaz se pravim, če se karkoli da preprečiti, zakaj ne? Je pa, še enkrat poudarjam, jaz nisem plačana od nobene farmacevtske firme, jaz govorim pač iz lastnih izkušenj. Tudi sama sem se letos cepila za gripo, mož se je cepil za gripo, tako da covid sem bila cepljena redno in prebolela sem ga 3-krat, tako da se pravim, pa nočem biti zgled drugim zdaj po sili, ampak govorim iz izkušenj iz ambulante. Tako, gremo spet klicem. Gospod Ivan, pozdravljeni, dobro jutro. Dobro jutro. Ja, jaz bi pa se sam pridružil temu prejšnjemu sogovorniku. Tudi midva imava slabe izkušnje s tem cepljenjem. Moja partnerica se cepa proti gripi, pa povsem vse v redu, zdaj se pa cepa, leto nazaj proti temu covidu, ima pa levo nogo tako kot elefant. In to še veliko deklet, v Moravčah, imajo take
debelo nogo zdaj ima tiste kompresijske nogavice in vsak dan mora gore jih tlačiti. Zdravnica je rekla, da to ne bo nikoli bolj. Mislim, jaz sem se tudi 3-krat cepil, pa bi še šel še enkrat, da ima tiste 3 ven vzamejo, ne pa ti še kaj nota dajo. Meni se zdi, da ta cepivo, ki je bilo narejeno v parih mesecih, da je to res, ne vem, no. Jaz sem skeptičen to, in resno. Prej pa ni imela teh težav, gospod Ivan. Ne. In jih je kleki pri nas kar velik in hodno, da pa je bilo treba hoditi v Topolšico, pa v Zreče na fizioterapijo, pa v Ljubljano, pa posod in tudi doktorca je rekel, da to ne bo nikoli bolj in da je mora vsak jutr tiste kompresijske nogavice, pol mora na vsak let morati v Ljubljano jih spet probati, ker se novo naročijo in treba to delajo v Avstriji ali v Nemčiji in treba gor poslati, mislim, to je katastrofa, no. Dobro, hvala lepa za vaše mnenje. Mogoče kakšen komentar? Se pravim, težko sodim, je pa res, da pač imamo več različnih bolezni in včasih je res težko presoditi, ali to z nečim sovpada, ali bi bilo brez tega. Tako da mogoče tle res težko dam kakršnokoli sodbo. Gremo naprej, gospa Barbara, pozdravljeni. Pozdravljeni, Barbara iz Ljubljane. Jaz sem zelo, zelo vesela, da se laiki oglašamo v vašo današnjo svetovalnico. Namreč zelo zanimivo je, da smo seznanjeni z znanstvenimi izsledki. Ne nazadnje je ena izmed njih meta študija, ki je bila narejena z zdravstvenimi delavci na Cleveland kliniki, zelo, zelo znani kliniki. Skoraj 50,000 zaposlenih na kliniki, ki so bili v delovni dobi in tistih, pri katerih je bilo cepljenje proti COVID-u posodobljeno, tveganje za COVID ni bilo nič manjše kot pri tistih, pri katerih cepljenje ni bilo posodobljeno. In je zato trenutna opredelitev same zdravstvene organizacije CDC v Ameriki nesmiselna, a ne z vsemi priporočili. Tako da jaz bom zelo vesela, če lahko te podatke vaši gosti, strokovnjaki in zdravnici tudi posredujemo. Predvsem pa Radio Ognjišče. Vesela bom, če boste začeli končno po 3 letih sporočati svoji javnosti, za katere smo tudi mi danes tukaj predstavniki, kakšno drugo mnenje. Ne samo mnenje, ki je enostransko v smislu priporočil za cepljenje in nadaljevanja cepljenja COVID, ki očitno nima takih rezultatov, kot si jih farmacevtske družbe in tudi strokovnjaki, tudi v slovenski javnosti strokovni želijo. Ja, hvala lepa, saj ste ravnokar del tega drugega mnenja, gospa Barbara, ki ste ga imeli priložnost in smo vam pustili prostor za to, da ste ga izrazili, tako da hvala za klic. Mogoče kakšen komentar? Pravzaprav, tako kot rečeno, spoštujem vsako drugo mnenje, gre za svobodno izbiro posameznika, tukaj ni zaradi tega nobenega konflikta ali pa slabe volje, vsak odloča o sebi, tako da hvala tudi za vaše mnenje, gospa Barbara. Tako, telefoni zvonijo, očitno še vedno zelo aktualna tematika, ki smo že opazili v času epidemije, razdvaja eno in drugo javnost oziroma ene in druge ljudi, ki iščejo svoj odgovor. Gremo še v Celje, gospa Jožica. Ja. Izvolite. Dober dan, Jožica tukaj. Jaz sem bila, vas lepo pozdravljam. Jaz sem bila 4-krat cepljena za COVID. Nimam nobenih problemov, s tem, da še sem cepljena s polio. Tudi to nič ne ovira. V glavnem, jaz se lahko zahvalim. Bi pa vprašala, če še bi mogla jaz še cepiti. Pozdravljeni, gospod, tako kot je bilo rečeno malo prej, se pravi, če spadate v skupino, ne, za težji potek bolezni COVID-a, jaz sem stara. Halo? Lahko še enkrat ponovite, gospa? 74 let sem stara. Imate kakšne kronične bolezni? Ne. Nimate, brez kroničnih bolezni, ste zdravila?
razen zdaj me muči artroza. Aha, ok. Pa Lejte, sem bila tudi cepljena, mislim, vse te preglede, jaz tak dan, zdaj imam tudi kirurga, ampak mislim, da za to cepljenje ne more nič ovirati, ne? lejte, ne, bi pa rekla tako, najbolje vas pozna vaš osebni zdravnik, ima kartoteko vaših boleznih, ali pa diplomirana medicinska sestra, ki dela z zdravnikom, pa se lahko, če ste še v stiski, obrnete na njih in vam bojo sigurno najbolj prav svetovali. Okay. Hvala lepa za klic. Ja. Hvala vam. Vse dobro, gospa Jožica, lep pozdrav in zdaj le gremo še v Grosuplje. Gospod Miha, dober dan. Dober dan želim. Jaz imam izrazito negativno mnenje, tole strokovnjakinje, ki imate. Se pravi, glede na to, da je ona cepljena, da je 3krat COVID prebolela. Jaz imam zaradi COVID-a travmo. Jaz imam, se pravi, pristranska bolezen, ker sem poslušal tale stroka, ki so rekli cepet. Pa hči ima tudi, se pravi, podobna bolezen, ki imam jaz, se pravi, da sva ogrožena. Ko sva se cepila, sem imel 2 leti nazaj mamo, ki je bila v 86 letu starosti. Ja. In dokler se mi dva nisva cepila, je bilo vse v redu pri hiši. Na koncu, ko sva se po enem odmerku cepila, jaz pa hči, imam občutek, da smo mami COVID prinesli, ki je zaradi COVID-a pol umrla. Da ste s cepljenjem COVID prinesli. Se pravi, dogaja se mi ista zgodba, ki gospa govori. Dobro, gospod Miha, imate kakšno vprašanje konkretno? Zakaj prodajate take stvari? Lejte, mi ničesar ne prodajamo, tukaj gostimo strokovnjakinjo, govorimo, ja, seveda o stvareh, ki so strokovno dokazane, verjamem pa, da ima vsak svojo izkušnjo in tudi zato damo možnost, da jo sporoči. Še 2 klica imamo tule pred seboj. Gospa Alenka, lepo zdrav, dobro jutro. Ja, dobro jutro, lepo pozdravljena oba. Jaz imam pa vprašanje in sicer zelo me moti, tak porast te koronaje, pa se nič ne naredi. Ljudje hodijo v zdravstvene domove, lekarne, pa vsod brez mask. Nobene preventive ni, čist nobene preventive ni, da se prepreči širjenje korone. So težki primeri, ne moramo govoriti samo o cepljenju, treba je več narediti tudi na preventivi, da se ljudje zaščiti in da tudi drugi ljudje zaščitijo druge ljudi pred vnosom korone. Ja, hvala lepa. Mislim, da bi moglo zdravstvo več narediti. Se mislim, da kar strinjamo, mislim, da smo s tem začeli, ne? Gospa Jarmila Trček-Breznikar, ste na to najprej opozorili, seveda je tudi v zdravstvenih ustanovah. Žal je trenutno tako, da je le priporočilo, da se nosijo maske, ne? Tako je. Zdaj, rekli ste, vsak se lahko odloči, ampak to zavest, kaj bomo storili v dobro drugega tudi, ker smo konec koncev povezani, je treba ukrepiti, ne? Na vsak način, no, hvaležna sem gospej za ta komentar, ki je na mestu. Tudi nedavno nazaj so farmacevti v lekarnah vljudno prosili ljudi, naj hodijo bolni po zdravila z maskami v lekarne ali pa pošljajo svojce z enega samega razloga. Lahko se zgodi kolaps farmacevtskega sistema, ne bo nikogar na drugi strani, ki bi vam prodal, ki bi vam lahko izdal recepturo za zdravila. Enako velja za zdravstveni kader v bolnicah in v zdravstvenih domovih. Ni nas neskončno in če še mi zbolimo, ne boste imeli oskrbe takšne, kot si jo želite in jo pričakujete. In zato je ta družbena odgovornost, kot je gospa povedala, izjemno odgovorna, izjemno pomembna. Ja. Še v Ajdovščino gremo za sklep. Gospod Zdravko, se je že poslovil. Ja, tako, očitno nas tole vprašanje še vedno razdvaja, kot ste rekli. Vsak ima svojo možnost izbrati glede tega, ali bo cepljen ali ne. Absolutno, ja, seveda. Vsekakor pa je tisto, kar vi vidite v ambulanti, ne? Vsak izhaja iz lastne izkušnje, ki je morda ena omejena na lastno družino. Vi vidite veliko več.
Mi se, še enkrat povem, 3 leta epidemije in dela v COVID ambulantah, to se pravi dela z ljudmi, ki so zboleli za pač okužbami COVID ali pa ne COVID v tistem času. Pač to so stvari, ki jih ne pozabiš, absolutno pa jaz vem, da so časi, kakršni so, da ljudje smo mogoče zdaj trenutno v enem obdobju, ko dvomimo v vse, ne samo v zdravstveni sistem, pač trenutno je takšna situacija. Tako da tudi ta odziv ljudi, ki je bil danes, me ni presenetil, je bil pravzaprav pričakovan in še enkrat, kot rečeno, ga spoštujem, ga razumem. Tukaj smo podala neke izkušnje iz realnega sveta, iz realne perspektive, seveda na vsak način odločitev posameznika je pa v njegovih rokah. Ja, tako je naša odločitev tudi o tem, kako bomo v skupnosti živeli naprej. Očitno nas bodo morale razmere še kaj naučiti, pa upam, da ne pride do tega najhujšega, o čemer smo veliko govorili v času pandemije, ko bi lahko sistem odpovedal. Verjetno zdajle ni daleč od tega, ne? Sploh glede na vse razmere, ki jih poznamo v zdravstvu, pa so pred nami najtežji meseci. Zavedati se moramo, da sta december in januar najtežja meseca, kar se tiče okužb, ker je seveda tudi logično, zdaj bodo prazniki, družili se bomo, objemali se bomo, kot sem rekla, bomo v tesnem stiku. Nikoli nikoli pa ne pomislimo tudi na stisko, jaz predvsem vseh zdravstvenih delavcev potem ali v zdravstvenih domovih ali ustanovah, ko je dejansko blazen pritisk zaradi bolezni na te ustanove. Smili se mi tudi, bom rekla, infekcijska klinika, ljudje, zato da se ljudem pomaga, zdravstveni delavci delajo na hodnikih, da se sprejme čim več ljudi v ustanove, ampak se pravi še enkrat, moramo se zavedati tudi druge strani, ki ima omejene kapacitete in tudi mi, vsi zdravstveni delavci, lahko zbolevamo, tako da še enkrat bi apelirala, dajmo paziti nase in na skupnost. Torej, storimo kar lahko, ne? Sej lahko se zaletavamo v cepljenje tako ali drugače, vemo, da to ni idealna rešitev, ne? Seveda. Nikoli tudi zdravstvo, mislim, da ni potrdilo, da bi cepljeni bil 100% zaščiten. In da tudi, seveda, tudi so v določenem odstotku neke stranske posledice, stranski učinki cepljenja. Zakaj ne bi storili najprej tistega, kar lahko glede zaščite sebe, pa potem razmišljali naprej. Gospa Jarmila Trček-Breznikar, hvala lepa. Hvala za povabilo, vse dobro. Sodelovanje in vse dobro vam v vaši ambulanti, vašim sodelavcem, ki se kljub vsemu v tem razmerah trudite naprej. Najlepša hvala, srečno, nasvidenje. Svetovalnica. LL Viva, specializirana prodajalna z medicinskimi pripomočki. LL Viva.